kaj lahko sami storimo? Kaj konkretno lahko storimo sami? Kaj lahko storimo zase, kadar se želimo zaščititi pred katerokoli boleznijo? Seveda moramo najprej okrepiti naš imunski sistem, ko le-ta pade. Zavedajmo se, da vsako leto za običajno gripo in podobnimi boleznimi zboli na stotine ljudi. Ko nas to doleti, je potrebno nekaj dni odležati v postelji in kmalu ozdravimo. Pri vseh teh boleznih je prisoten fizični in psihični počitek, ki ga potrebuje naše telo, predvsem takrat, ko smo ga preveč obremenili. Vse te bolezni nam dajo možnost, da se odpočijemo od preobremenjenosti, od prevelike izčrpanosti, morda celo izgorelosti in od vsega tega, kar se nam je nabralo. Ko je govor o smrtonosni bolezni, se le spomnimo, da je za nas vedno poskrbljeno. Ne vemo in ne poznamo, kakšen načrt ima naša duša. Kdo pa nam sploh lahko da garancijo, da se jutri zagotovo zbudimo? Ni nikakršne garancije in tudi ne bi bilo prav, da se zaradi tega že danes sekiramo in da smo zaradi tega že danes obremenjeni in tako zamujamo ta trenutek. Ta trenutek tukaj in zdaj. Zato je pomembno, da polno živimo v tem trenutku tukaj, da se ga čim bolj zavedamo. Živimo čim bolj radostno vsako minuto, veselimo se vsake minute ter bodimo zanjo hvaležni. Strah je tisti, ki močno vpliva na naša prepričanja, saj so prav naša prepričanja tista, ki odločajo, ali bomo zboleli ali ne. Kaj to pomeni? Zdravilo za vsako bolezen je ozaveščenost ter visok nivo zavedanja. Kaj ponovno to pomeni? To pomeni, da v življenju vedno iščemo ravnovesje. Ravnovesje v vseh stvarih. Vedno stremimo k informacijam, ki so resnične, ter ne poslušajmo in ne sledimo tistim, ki nam jih vsakodnevno prikazujejo različni mediji. Izbirajmo med točnimi in netočnimi. Naš odnos do vsega tega je zelo pomemben, saj vse te naše misli oblikujejo naša prepričanja. Vse to pa ustvarja našo realnost. Ne odloča ta virus, niti ne okužba ljudi okoli nas, ali bomo mi zboleli ali ne. O vsem tem odločamo mi sami, naša čustva, naše misli, naša prepričanja ter naše osredotočanje. Vprašajmo se, zakaj počnemo določene stvari. Zakaj se zdravo prehranjujemo? Zakaj skrbimo za čistočo, za higieno? Zakaj se gibamo in telovadimo? Zakaj se izobražujemo in informiramo? Zakaj meditiramo? Zakaj poskrbimo za počitek in tako dalje? Ali to počnemo le zato, ker nas je strah? Kaj bi se zgodilo, če vsega tega ne bi počeli? Ali pa to počnemo predvsem zato, ker nam to prinaša radost,
veselje in užitek. Vprašajmo se zdaj to. Kdaj ostanemo zdravi? Zdravi ostanemo, ko smo v sebi trdno prepričani, ter nas resnično ni strah in se ne bojimo bolezni. Zdravi ostanemo, kadar ne potrebujemo določenih bolezni, s pomočjo katerih bi lahko razrešili različne lastne blokade. Zdravi ostanemo, ko ne prikličemo bolezni le zato, ker enostavno potrebujemo in želimo le počitek, da bi se naše telo odpočilo od vsakodnevnega fizičnega in psihičnega dela, od vsega napora, izčrpanosti in izgorelosti. Zdravi ostanemo, ko ne doživljamo neke hude čustvene krize, ko ne razrešujemo nekega velikega izziva v svojem življenju. Takrat sigurno ne bomo zboleli, ostali bomo zdravi in polni energije. Vidimo pa, da se nam vse, prav vse zgodi z razlogom. Ko vsakodnevno delamo na sebi ter nenehno čistimo blokade, ki ustvarjajo različne, v narekovaju luknje, v naši avri, ter tako ne privlačimo različnih bolezni iz okolice, takrat dvigamo frekvenco našega telesa in tako dvigamo svojo vibracijo, ta pa krepi našo auro. Takrat postanemo popolnoma mirni, začutimo harmonijo in takrat smo popolnoma varni in zaščiteni in tako noben virus ne more do nas. Nič slabega ne more priti v naše življenje, ko smo mi sami na visoki vibraciji. In zagotovo si vsi tega želimo. Vsi si želimo ostati zdravi, ravno tako pa želimo zdravja tudi vsem svojim najbližjim, kaj ne? Zato se odločimo, da bomo vsakodnevno delali na sebi. Ko bomo začutili in videli, da nam naša vibracija pade, jo hitro dvignimo. Ko tako dvignemo svojo vibracijo, se nam naš imunski sistem tako dvigne in tako postanemo imuni na vse različne bolezni in viruse. Vsakodnevno delajmo na sebi, vendar ne iz strahu pred tem, da bi se nam zgodilo kaj slabega, temveč, ker nas to osrečuje in radosti, ter nas dela vedno bolj in bolj izpolnjene in duhovno močnejše. Odločimo se, da bo tako. Zaupajmo, saj si vsi zaslužimo biti srečni in zadovoljni. Naredimo globok vdih in izdih. Ter začutimo vso hvaležnost. Hvaležnost za to, da sploh smo. Zavedajmo se, da si vsi zaslužimo le najboljše. Ne dovolimo, da nas preplavita panika in strah. Oba sta popolnoma odveč.
poiščimo ljubezen, ki je v nas samih. Oblijmo se zdaj z vso to ljubeznijo, ki jo imamo vsi v sebi. Vsi to zmoremo in znamo. Hvala, hvala, hvala.